Pozdravljeni, nahajamo se v trgovskem centru City v središču Maribora. Ta sicer za razstave holokaustov ne najbolj običajna lokacija, je trenutno sicer lokacija naše razstave o otrocih v času holokausta, ali kot je njen uradni naslov, Zvezde brez nebes. Vzrok, zakaj pa seveda ta naša razstava gostuje tukaj, je tudi tem, da se v tem trenutku naša zvesta sodelavka, Mariborska knjižnica, natančne ena osebna enota, zaradi seveda dolgo pričakovane obnove, gostuje v prostorih trgovskega centra City. Zdaj, sama razstava je posvečena delu zgodovine holokausta, ki je in ki ni znan. Seveda, ko govorimo o holokaustu, vemo, da je šlo za genocid, kar pomeni, da nacisti pri iztrebljanju, uničevanju, genocidu nad ljudi se niso stavljali na osnovi nobenega kriterija. Torej, mladost, otroštvo tu ni igralo vloge. Tisto, kar je pač manj znano in kar seveda ta razstava hoče tudi povedati, je pa to, da je na koncu ena četrtina vseh žrtev holokausta, torej od 6 milijonov, 1,5 milijona ljudi, ki so bili ubiti holokausta, dejansko bilo otrok ali najstnikov. Njihove zgodbe so na tej razstavi predstavljene skozi nekatere tematske sklope oziroma skozi osebne zgodbe. 15 jih je, takšne kot je seveda tudi tista, ki je seveda tukaj na začetku tako izpostavljena, deklice, ki je bila med vojno v judovskem skritem domu. Pozdravil pa seveda na začetku takoj še, da čeprav tukaj med temi osebnimi zgodbami ni posebej izpostavljena najbolj znana zgodba iz časa holokausta. To je zgodba Anne Frank, je ravno zgodba najstnice, dekleta, tista, ki je v holokaustu najbolj znana. Pa kar k začetku. Prvi sklop govori o družini. Družini seveda kot o osnovni družbeni celici, ampak seveda v holokaustu je to pomenilo lahko marsikaj tistega, kar ni običajno. Tako recimo, eden izmed predstavljenih primerov tako na začetku sta dvojčici Černegi iz današnje Romunije, med drugo stavno vojno je bila to tisti del Transilvanije, ki je bil pod Mađarsko in odkoder so Jude peljali v Auschwitz. Ker sta bili dvojčici, sta bili ob prihodu v Auschwitz izbrani za znamenite, zloglasne medicinske poskuse dr. Mengelea. Ti dve dvojčici, na fotografiji vidimo leto pred odhodom v Auschwitz, sta bili značilni seveda za te poskuse dr. Mengelea, ne samo zato, ker je, kot je znano, Mengele zbiral to vrstne otroke zaradi seveda nikakor ne nekih genetskih raziskav, ampak čisto tehnično, ker je bilo seveda idealno za njegove kvazi znanstvene poskuse to, da so bili dvojčki, ker je seveda en bil dejansko poskusni zajček, drugi pa ne, pač pa tudi zaradi tega, ker sta bili od približno 3000 dvojčkov, ki so šli skozi roke dr. Mengelea, ti dve, ene izmed 300, ki so preživeli. Večina teh 300, ki so preživeli, so bili takšne starosti, kot so ti dvojčici tukaj na tej fotografiji, torej otroci. No in tu bi takoj lahko dodali eno zelo pomembno mariborsko zgodbo, da med temi dvojčicami sta bile tudi dve dvojčici iz Maribora. Ne tako mali, 17-letni, zato je tista, ki je preživela, imenovala se Gizela Konštajn, kasneje pa rečena Štrakova, bila med glavnimi pričami potem Mengela. Večina namreč bilo tako majhnih kot so tile dve in seveda nista seveda se zavedali, kaj se jima dogaja. Naslednji sklop govori povezave sicer z družino, vendar pogosto krat tehničnimi seveda možnostmi rešitve vprašanje entitete. Kdo sem? Namreč, ko so otroci judovski se skrivali, seveda so odrasli dosti krat verjeli, da imajo seveda otroci večjo možnost, da preživijo. Iz prostega razloga, ker tako drugače, recimo, če so bili še dejansko, takšne, da niso govorili, niso poznali zadev, se jih je dalo skriti, oziroma nekateri primeri so celo žal, seveda neosnovano, verjeli v to, da ker so otroci, jih ne bodo nacisti preganjali. Kot sem že povedal, ni bilo namenje zadržko. No tu dva primera, ki sta, konkretno recimo Eva Walter iz Budimpešte, je za razliko od svojega očeta in mame, ki sta oba dva bila v različnih taboriščih, preživela vojno skrivališču pri krščanski družini. Svoj mater je sicer potem videla obrniti s taborišča, ampak je mama kmalo zaradi tega za posledicami trpljena v taborišču umrla. In njena ideja je bila, kaj pravzaprav o njej materi, o svoji materi ono ve. Ona je pač se spominjala samo pred taborišče, ne pa potem takšno, kot je bila na koncu obrnitvi iz taborišča. Ali pa zelo značilni primer. Ne glede na to, da seveda Jude niso preganjali na osnovi verske poredelitve, preganjali so vse Jude, tudi tiste, ki so bili ateisti ali so uradno izstopili iz vere,
je seveda mnogo Judov se poskušalo rešiti življenje na ta način, da so prestopili v drugo vero, naprimer na Poljskem zelo značilno, ne, zelo številčno katoliško vero. To je v nekaterih primerih rešilo njihovo življenje, nikakor ne vseh. In tu je en primer deklice s priimkom Winter iz Poljske, ki je potem šele po vojni, ko je seveda so se vrnili njeni sorodniki, dojela, da ona pravzaprav ni Poljak, ker ni katoličanka in da je seveda njena teta vse nekaj druge kot to, kar je pač mislila. Ko govorimo o otrocih, seveda je prva ideja, ki jo pri otrocih imamo, igra. Igranje je nekaj, kar je lahko najbolj značilnega za otroštvo in je tudi tisto, kar običajno povzemamo seveda kot najlepši del otroštva. No, tu je en primer dveh bratov iz Poljske, Orlovski so se pisala, ki sta v skrivališče vzela s seboj vojake, kositrne vojake, takšni, kot so pač bili takrat značilni za otroke in potem seveda tudi še kakšni kasnejši generacijam. Kar je seveda zdaj malo tu nenavadno v tej zgodbi je to, da seveda vojake povezujemo z vojskovanjem, nekaj, kar si lahko predstavljate, da je bilo za dva judovska dečka, ki so se skrivali, nekaj groznega. Ampak njuni vojaki so bili pozitivni, so bili pravzaprav, če bi današnji zdaj rekli, super junaki. No in zgodba gre naprej, kako so ti vojaki in njima potem skozi leta in leta skrivanja, ne, seveda pomenili neko verjetnost v to, da boste preživela, kaj ti njuni super junaki jih bodo rešili. Ali pa drugi primer, deklica, ki ni imela, torej res igrač, imenovala se je Mises, bila je doma iz Lvova, danes v Ukrajini, takrat na Poljskem, si je potem enostavno pač igrače narisala. In je na ta način seveda poskušala preživeti, doživeti tisto, kar je lahko rečemo samo nekaj najbolj tipičnega za otroštvo, torej igra. Kruta realnost druge svetovne vojne in predvsem holokausta je pa pomenila to, da seveda so otroci morali delati. In otroško delo je nekaj, kar danes, ko slišimo, ne, družbeno povsem nesprejemljivo. Imate multinacionalke, ki vam govorijo o tem, da izrecno ni to bilo narejeno, kjerkoli je pač že bilo narejeno z otroškim delom. No, v drugi svetovni vojni nacisti glede tega niso imeli nobene zadržko. In tak je zelo značilni citat, ki ga imamo tukaj, sicer na primeru enega zmed najbolj znanih geto na Poljskem, to je geto Litzmannstadt, današnje mesto Loč, govori, v geto ni otrok, so le majhni judje, ki pa lahko delajo in na ta način so koristni in na ta način preživijo, lahko pa ne delajo, ampak to pomeni seveda, da so nekoristni in da jih v prvi priložnosti se jih likvidira. Tisto, kar je prav tako poleg igre, seveda pomembno za otroštvo, je izobraževanje. Izobraževanje je nekaj, kar je absolutno danes v vseh razvitih državah povezano z otroštvom. Zdaj, koliko je dolgo ali ne, je seveda lakše vprašanje. Tudi, ko govorimo o državah, ki niso na stopni razvoja, ne seveda nekaj, kar se pač pričakuje. No, zdaj, seveda v drugi svetovni vojni samo izobraževanje kot takšno ni bilo samo po sebi imevno. In je tukaj izpostavljen recimo primer dečka iz Madžarske, ki je preživel sicer vojno s skrivanjem v Budimpešti, kako se je sam izobraževal skozi knjige. Še vedno je torej ena na splošnih sredstev, ne, ki je seveda dostkrat se pozabila dejansko, da se človek veliko lahko šolanje nauči, vendar če tega ne utrdi z branjem, zagotovo tu ni dosti. Ampak tu je recimo en taki primer. Ali pa recimo zelo, zelo žalostni primer, sicer ena najbolj žalostni zgodb, kar je sploh imamo v teh mnogih zgodbah žalostnih v holokaustu, to je skupina otrok v kraju, v južnem delu Francije, v bližini Lyona, v kraju Izije. No, ti otroci so, zato ker so uradno bili prekrščeni v katoliško vero, verjeli v to, oziroma njihovi starši, ki so jih v ta dom spravili, ne, da bodo preživeli. Tu je pismo enega izmed teh otrok, ki očetu, ki je seveda takrat že bil zaprt in ni vojne preživel, pač piše, kaj bo, ko se da srečala, ne. No in ena izmed najbolj zelo glasnih imen storilce holokausta, Klaus Barbier. On je bil vodja gestapa v Lyonu, torej v južni Franciji, je človek, ki je osebno prišel v ta dom in te otroke poslal v Auschwitz, nihče od njih ni priživel. Zdaj, sestavni del odraščanja v vseh kulturah, tudi judovski, je seveda prehod iz tistega najbolj zgodnega otroštva v neko višjo stopno. No, pri judih je to zelo pomembno zaradi tega, ker je z enim zelo temeljnim obredom povezano, to je bar mitzva, oziroma bet mitzva za dekleta. Običajno pri 12 oziroma 13 letih je torej treba priti uradno pred 10 judov in na glas prodati odlomek iz Tore. To bi približno po starosti in po pomenu ustrezalo temu, kar je v krščanstvu Birma, ne? Po samem postopku pa ni. Je ena ključnih značilnosti, torej kaj človek mora narediti, da sploh postane jud.
No, in zato bi en primer povedal, ki sicer ni konkretno omenjen v teh obredih prehoda, namreč ravno ta starost 12-13 let je lahko otroke ob prihodu v taborišče, kot je Auschwitz, reševala. Nekateri so seveda pri 12-13 letih že precej veliki, nekateri ne. No in eden izmed takih najbolj znanih primerov, ki ga je seveda njegova velika postava rešila, je bil nihče drug kot Branko Lustig, dve leti nazaj umrli hrvaški jud. Njegovo ime je marsikdo slišal iz preprostega razloga, ker je bil on producent filma Schindlerja seznam, za katerega dobil Oskarja. In nepozaben prizor je, kot je Branko Lustig, Zagrebčan, hrvaški jud, preživel Auschwitza, pride na oder v Los Angelesu in pove, moja taborišna številka v Auschwitzu je bila. In jaz stojim tukaj za vse tiste, ki seveda nikoli nisem mogli stati. No, on, ko je bil ravno torej v taki starosti, da bi moral dočakati bar mitzvo v Auschwitzu, iz začetnih razlogov je ni mogel dočakati, in ker potem kasneje se bo to ni zdelo pomembno, ne, se je na stara leta, mislim, da recimo 2-3 leti pred smrtjo, ne, ob zadnjem svojem obisku Auschwitza opravil ta obred. In čeprav je torej seveda večina svojega odraslega življenja bil ateist, je seveda kot jud, ne, dal na nekaj na tradicijo in je pač na ta, pravzaprav bi rekli, precej simbolni način pred koncem svojega življenja ta obred opravil. Zelo pomemben segment vsakega otroštva je zagotovo prijateljstvo. Ta seveda izraz, ne, seveda, čeprav vemo, da je zelo širok, je ena izmed ključnih stvari, ko danes govorimo v teh razmerah, ne, ko imamo šolanje, ne, da šola nikoli ni samo izobraževanje. Bodi si, kot smo rekli, s tem, kar se dejansko v pripouku pove, bodi si tem, kar se bi naj učenci sami naučili, ko berajo knjige. Ampak tisto, kar se moderno ponovadi izraža, zelo socializacija, je pravzaprav zelo preprosto tudi povedati z seveda lepo slovensko besedo prijateljstvo. Tu imamo primere seveda tudi nekaterih prijateljstev, ki so trajala, lahko bi rekli, tudi onkraj smrti. Konkretno recimo sta izpostavljeni primeri najstnikov, ki so bili med druge strane v Terezinštadu. Terezinštad je mesto severno od Prage. Velika večina judov iz območja Češke, ne samo iz Prage, ampak torej iz Češke, je v pač neki fazi, krajši ali daljši čas, bila v Terezinštadu. In Terezinštad ni bil pravo taborišče z plinskimi celicami in tak naprej, kot je bil potem Auschwitz, je pa bil geto, kjer so ljudje celo imeli neko stopno samoprave. In med drugim je to pomenilo tudi, da so recimo otroci imeli lastni pouk. No, tu so dve deklici iz enega manjšega kraja na Češkem, ki sta obe bili v Terezinštadu. Ena je sicer vojno preživela, druga pa ne. In ta seveda je potem celo življenje, nekaj je torej ta njena mrtva prijateljica, ki je bila ubita v Auschwitzu, seveda ni bila več živa, ohranila prijateljstvo do nje. Zadnje, ko govorimo o domu, se vsi zavedamo, da je to zelo širok pojem. Seveda kupica tudi pregovorov, ki jih imamo, kot je ljubo doma, kdor ga ima in tak naprej, se lahko predstavljate, da v času holokausta so dobili čisto nekaj drugih pomenov. Tu imamo primer deklice, Betty Waterman iz Nizozemske, ki je preživela vojno, ker se je skrivala pri eni družini in nje je dom pomenil edina stvar, ki je iz svojega doma odnesla. Torej ta igrača, psička, ne? No in ker je vojno preživela, ne, je potem še vedno kot otrok, ne, ko je torej ona se tem psičkom vrnila, dejansko potem dobila spet nazaj materialno svoj dom. Takšne in podobne usode so tukaj predstavljene še na več načinov. Še moče zadnji primer, družina Cimet, ki je pobegnila iz Nemčije, seveda kot nemški ljudje so bili tisti, ki so bili prvi na udaru, celo do Libije. Tam so bili zajeti, vrnjeni v Italijo, ne. Glavnem, vsake povero menjali so 10 bivališ v 10 letih, ne. In njihovi deklici, torej, ki je bila v tej družini, je dom pomenil pravzaprav tale otroška igrača. Kot rečeno, ne, sama razstava je kompleksna. Obžalovati je, da sicer ni žal nobenega konkretnega primera ne iz Slovenije, pa vsaj iz ex-Jugoslavije, ne. Verjamem pa, da bomo v bližnji prihodnosti si na Gogi Maribor to stvar dopolnili. Obenem pa upam, da s tem kratko predstavitvijo sem dovolj nazorno prikazal, zakaj se splača to razstavo pogledati. Hvala.